gospod Milan Kučan, minister za obrambo gospod Matej Tonin, evropski poslanec dr. Milan Brglez, svetovalec predsednika republike gospod Boštjan Šefic, podžupan mesta Ljubljana gospod Dejan Crnek ter predsedniki veteranskih in domoljubnih organizacij. Domala ves svet je v tem času v znamenju okrevanja, dvigovanja, želje po zdravljenju, prizadevanj za odpornost pred tistim, kar morda še lahko pride. In tudi letošnji 21. september, svetovni dan miru, ki poteka pod okriljem Organizacije Združenih narodov, posebej poudarja, da se mir skriva v okrevanju, tako realnem kot metaforičnem, za pravičen in trajnosten svet. Pohodniki ste danes napolnili ulice prestolnic držav, katerih organizacije vojnih veteranov so članice Svetovne veteranske federacije, torej, seveda kot vsako leto, tudi Ljubljane. Zato pa najprej vljudno vabim k besedi podžupana mesta Ljubljana, gospoda Dejana Crneka. Torej, spoštovani prvi predsednik gospod Milan Kučan, spoštovani gospod minister, spoštovani visoki gosti in gostje. Najprej ena topla dobrodošlica v imenu našega župana, gospoda Zorana Jankovića, pravzaprav na našem dvorišču. Lahko rečem, da smo na mestni občini Ljubljana ali pa v mestu Ljubljana izredno ponosni na vse vas. Zakaj? Zato, ker so mnogi od vas ali pa vsi, ki ste danes tukaj prispevali, da je Ljubljana pravzaprav prestolnica Slovenije. Drugič zato, ker še danes, po 30 letih, širite vrednote, ki jih kakorkoli obrnemo, danes še kako potrebujemo. Solidarnost, pomoč drug drugemu in pa spoštovanje. Ljubljana ima en ponosni slogan, ki pravi, živimo skupaj in spoštujmo različnost. Pomeni, da je Ljubljana odprta prav za vsakogar, ki pride v Ljubljano in ki je pripravljen po teh vrednotah Ljubljani prispevati tudi svoj delež, svojo energijo. In ravno vi, kot je bilo v začetku povedano, ste z vašimi koraki, ki jih vsako leto namenite temu plemenitemu cilju, to tudi letos potrdili. Upam, da bojo te vaši koraki slišani, kot je bilo to slišano v svetu, ko naj bi se za ta dan 21. septembra za 24 ur ustavili vsi boji, vsa sovraštva po celem svetu. Menim, da bi bilo dobro, da ob tem času damo tudi poziv, da mogoče to ne bi bilo samo 24 ur, ampak ne bo 24 dni, 24 mesecev, 24 let, tako da bi lahko tudi v nadaljevanju živeli v miru, kot smo zadnja leta. In s to mislijo naj rečem, da vam je Ljubljana vedno odprta, naša vrata vedno odprta in naj bo tudi Ljubljana ena tistih mest, ki poziva k temu, da naj bo svet lepši in boljši za nas in za generacije, ki prihajajo. Še enkrat čestitke in držite še mnogo let pred našo hišo. Prelomnico za človeštvo. Koronavirus je namreč naš svet obrnil na glavo. Konflikti uhajajo izpod nadzora, podnebne razmere se slabšajo, neenakost in revščina se poglabljata, nezaupanje in delitev ločujeta ljudi v času, ko sta solidarnost in sodelovanje potrebna bolj kot kadarkoli prej. Kot velika človeška družina smo se znašli pred perečo izbiro, ko se moramo odločiti za mir ali trajno ogroženost. In izbrati moramo mir. Zato danes pozivam k 24-urni prekinitvi ognja. Če se vsak dan solidarno potrudimo za neprekinjen, trajnosten mir, se bomo lahko lotili tudi težav, s katerimi se srečujemo. Mir potrebujemo zato, da bomo lahko dostavili nujno potrebna cepiva, ki rešujejo življenja in pomagajo pri zdravljenju koronavirusne bolezni. Mir potrebujemo zato, da si opomoremo od pandemije ter znova vzpostavimo porušene sisteme in vrnemo življenje v ustaljene tirnice. Potrebujemo ga za vrnitev v običajni vsakdan in za zmanjšanje neenakosti. Potrebujemo ga zato, da povrnemo ne le medsebojno zaupanje, ampak tudi zaupanje v dejstva in znanost. S
Spraviti se moramo tudi z naravo in tako ozdraviti naš planet, zgraditi zeleno gospodarstvo in doseči cilj nične stopnje izpustov. Mir niso zgolj naivne sanje. Mir je luč, ki posije iz teme. Je luč, ki nas lahko popelje po edini poti v boljšo prihodnost človeštva. Odločimo se zato hoditi po poti miru, kot da bi bilo od tega odvisno naše življenje, saj je brez njega tudi v resnici ogrožen obstoj slehernega izmed nas. Minuto tišine. Slava jim. Neznanske nesreče je bridkost neizbežna. Vendar pa se ruševine postavijo nazaj in se postavljajo tako dolgo, dokler ni pogled na mesto spet veličasten. Človeštvo gre onkraj vsakdanjega in vedno znova prestane na kose razbito srce. Prizadevanja za mir zahtevajo napor. Vendar ne napora samega po sebi, premišljen, umerjen in usmerjen napor. Zahtevajo ljudi, ki opazujejo, ki mislijo in ki znajo prepoznati trenutek za vloženi napor. Veliko vas je takih. Za slavnostni govor današnjega dogodka pa prosim enega izmed vas. Direktorja Muzeja novejše zgodovine Celje, doktorja Tončka Kregarja. Spoštovane in spoštovani. Zahvaljujem se vam za vabilo k temu nagovoru, ki ga pripisujem zlasti dejstvu, da prihajam iz muzejske inštitucije, ki je v svojem več kot 60-letnem delovanju večino pozornosti namenjala prav vojni in miru v krvavem 20. stoletju. In čemur sem tudi sam posvetil dobršen del svoje zgodovinarsko-muzealske kariere. Ukvarjanje z najtemnejšimi platmi in obdobji človeškega bivanja, kar vojna in vse z njo povezano nedvomno je, vsakomor, ki premore dovoljšno miro empatije, prinaša vrsto bridkih spoznanj, obenem pa tudi lažje razumevanje sila kompleksnih in težko dojemljivih dogodkov in pojavov. Študij literature, zgodovinskih virov in pisnih pričevanj predstavlja dobro osnovo za celovit pogled, a za resnično oživljanje v človeške usode ter občutke so najdragocenejša srečanja in pogovori z ljudmi, ki so vojno sami doživeli oziroma bili njene žrtve. Bodi si neposredno, bodi si na razne načine še dolgo po njej. 20. stoletje so v našem slovenskem prostoru zaznamovale tri vojne. In kako močan pečat so pustile, priča že dejstvo, da ga razmejujemo in periodiziramo prav na njihovi osnovi. Prva, tako imenovana velika vojna, je bila iz različnih razlogov dolga desetletja odmaknjena na stran, zlasti v tistih delih naše domovine, ki se niso znašli na neposredni frontni črti.
Sam sicer še pomnim pripovedi pradeda, veterana bojev v Galiciji in Posočju, kasneje pa majstrovega borca, a spomin na dogajanje v začetku 20. stoletja je še nedolgo nazaj deloval pozabljen. Kar se tiče živih prič, to gotovo drži, a obeleževanje njene stoletnice, ki je potekalo pred nekaj leti, je dokazalo nasprotno. Raziskovalci, muzealci in vsi drugi, ki smo si prizadevali v določeni meri poravnati stari dolg, smo namreč presenečeni opažali, kako tudi ta vojna še vedno odzvanja v izročilo številnih slovenskih družin, ki pogosto še vedno hranijo vsaj najintimnejši del zapuščine svojih prednikov, kot so pisma, razglednice ali fotografije. Njena potisnjenost na obrobje uradnega zgodovinskega spomina je bila v veliki meri tudi posledica dejstva, da jo je že čez dobri 20 leti zasenčila in preglasila druga svetovna vojna, katere večplastno gorje se še danes odraža na naši nacionalni biti, njenih travm in bolečin pa še po 80 letih na kolektivni ravni nismo zmožni ali pa jih morda niti ne želimo predelati. Če ravno odhajajo še njeni zadnji neposredni pričevalci, nekoč požgana, do temeljev razrušena Evropa, pa iz dneva v dan bolj postaja družba generacij, rojenih, odraščajočih in živečih v miru, kar nas z vidika zgodovine človeštva in zahodne civilizacije vsem težavam navkljub lahko navdaja z optimizmom. V našem primeru ta resnični privilegij kazi izkušnje osamosvojitvene vojne, ki pa je kljub tragičnim žrtvam in bridkosti predstavljala razmeroma blago in kratko trajno uverturo v Balkansko morijo. Slednja je v vsej svoji surovosti in bestialnosti potekala pred našimi vrati in očmi, ter vsaj moji generaciji dokončno razblinila upe v udejanjenje v mladosti tolikokrat in ob najrazličnejših priložnostih ponavljanega slogana oziroma svarila, ki sem ga sam dejansko razumel šele dosti kasneje. In to predvsem po zaslugi svojih sogovornikov, od vojakov in borcev, preko zapornikov, taboriščnikov in pregnancev, do sirot in žalujočih, ter njihovih ran in brazgotin. Nikoli več. Nezmožnost mirnega sobivanja ter premagovanja razlik, nasproti in konfliktov z nenasilnimi sredstvi ostaja odprta rana človeštva tudi v 21. stoletju. Kar vedno znova dokazujejo globalni geopolitični konflikti in spopadi s klasičnim repertoarjem in akterji. Od izbranih vojnih gospodarjev, dobičkarjev in psov vojne na eni, do množice pobitih, pohabljenih, lačnih, razseljenih, zlorabljenih, ponižanih in razčlovečenih slehernikov na drugi strani. Slehernikov, kot so bili naši predniki in kot smo tudi mi, ki v tem trenutku še vedno uživamo v za marsikoga nepredstavljivih blagodatih miru, temelječega na sodobni evropski ideji. Morda nam kot majhnim, komaj opaznim figuram na geopolitični šahovnici res ne preostane drugega, kot da s pragmatične distance previdno spremljamo moderne igre prestolov, zato pa smo za razmire na domačem dvorišču na prvem mestu odgovorni sami. In prav tu je mogoče postoriti marsika. V prvi vrsti z neprestanim ozaveščanjem tega, da mir še zdaleč ni nekaj samoumevnega in trajnega in da njegovemu negovanju velja namenjati skrajno pozornost in previdnost. Zlasti, ker agresija in nemir še vedno tičita tako globoko v nas. Mar ni pomenljivo, da smo tudi mi, ki, kot rečeno, vojne na lastni koži praktično nismo izkusili, z njo tako močno kontaminirani. In da se s tolikšno lahkoto ob vsaki najmanjši priložnosti, vse od športa do politike in medsebojnih odnosov, pa čeprav figurativno, zatekamo k uporabi vojnega in vojaškega besednjaka, dramaturgije in celo ikonografije. Slednje svoj vrhunec dosega v zdaj že drugo leto trajajoči tako imenovani vojni proti koronavirusu, katere zmage in porazi, s čemer se boste tu prisotni veterani verjetno strinjali, z resnično vojno nimajo kaj dosti skupnega. Na srečo. Žal pa je dodatno tresenje steklenice, v kateri se skriva zli duh človeške narave, sila tvegano početje, ki slej ko prej zahteva svojo ceno. In bojim se, da jo že plačujemo. Nezavedna, ali kar je huje, celo načrtna militarizacija socialno-zdravstvenega problema oziroma krize, le te namreč ni z ničemer umirila in oblažila,
temveč med posamezniki in v družbi kot celoti povzročila kvečemu dodaten nemir, nezaupanje, zmedo, dvom, tesnobo, strah in jezo. Ter izdatno pripomogla k temu, da se v času, ko sta družbena kohezivnost in solidarnost že tako ali tako na veliki preizkušnji, vedno bolj pogrezamo v začaran krog medsebojnih delitev, izključevalnosti, nestrpnosti in sovraštva na politični, ideološki, svetovno-nazorski, zadnje čase pa tudi zdravstveni osnovi. Pri čemer se odkrito sovraštvo iz stropenega virtualnega močvirja socialnih omrežij vse bolj priliva tudi v naš realni, fizični vsakdan ter načenja temelje našega sobivanja. V svoji intenzivnosti namreč nevarno presega običajno slovensko folkloro zadnjih 30 let, politična in na njenem čelu oblastniška elita pa se mu ob bolečem primankljaju kredibilnosti in moralne avtoritete ne zna, ne zmore ali celo noče postaviti po robu, oziroma ga svojimi huskajškimi izpadi celo spodbuja in legitimira. Posledično se ta, po mojem mnenju, dosti nevarnejši in teže obvladljivi virus sovraštva iz manjših vselej prisotnih žarišč ekstremizma in družbene patologije vse bolj širi tudi v okolja, ki so še do včeraj veljala za varna oziroma imuna pred tovrstnimi oblikami iracionalnosti. Kaj bo, če presežejo kritično maso, si ne drznem napovedati. Vem le, da zgodovina kar kipi od tovrstnih lekcij. Spoštovane in spoštovani, na današnji dan in ob pričujoči slovesnosti pohoda za mir najbrž ni primerno biti preveč pesimističen in črnogled. A vkolikor ne želimo tudi v prihodnje obžalovati svoje preteklosti, ter jo razlagati in zamejevati predvsem z nasilnimi dogodki in obdobji, se moramo vsi skupaj, kot posamezniki in skupnost, strezniti, spametovati in pomiriti. In se naraščajoči histeriji, agresiji in sovraštvu v družbi odločno zoprstaviti. Ter ne glede na vse siceršnje barve, razlike in poglede storiti vse, kar je v naši moči, da za nas in naše zanamce ohranimo in še naprej gradimo demokratičen, miren, pravičen in trajnosten svet. Ali z drugimi besedami, svet, v katerem človek človeku morda res nikoli ne bo zmogel biti brat, a tudi človek človeku volk ne sme postati. Nikoli več. Hvala lepa. Thank you.
izobišče Vrhunskega prapori Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Zveze policijskih veteranskih društev Sever, Zveze Zveze borcev za vrednote Nove Slovenije, Zveze društev vojnih invalidov Slovenije, Zveze društev klubov Moris, Zveze društev civilnih invalidov vojne Slovenije, Zveze društev generalmajstev, društva Tiger Primorske in Zveze slovenskih častnikov.